Lepo pozdravljeni. V Kostanjevici na Krki je v tem pomladnem času zaživel turizem z avtodomi. Tamkajšnje postajališče je polno zlasti ob vikendih, živahno pa je bilo tudi v minulem počitniškem tednu. V času našega obiska je bilo postajališče za avtodome v Kostanjevici na Krki precej polno. Obiskovalci z vseh koncev Slovenije so nad prostorom v neposredni bližini reke Krke navdušeni. Zgleda biti odlično, zelo lepo urejeno, vse pošteno, tako kot mora biti, tako da nobene pripombe. Otroke pa probamo vključiti pohode, razne izlete, tako da probamo odkriti čim več neznanih krajev, bom rekel. Lepo nam je tu na Dolenjskem. Smo biciklirali, malo smo šli okrog. Mislim, da je to odlična priložnost za prihodnost, za občino, da se razvije, da, bom rekel, ohranijo avtohtonost in turizem. Z obiskom turistov pa je zadovoljen kostanjeviški župan, a obenem nekoliko zaskrbljen, saj že prihaja do prevelike gneče. Da bi se temu izognili, na občini razmišljajo o omejitvi dostopa s parkirnino oziroma dvižno zapornico in povečanju same parkirne površine, a na tej lokaciji to ne bo mogoče. Zdaj smo dodatno zagotovili 5-6 parkirnih mest, ampak tudi to ne zadostuje. Sploh konca tedna je to predvsem do 50 vozil, ki je pa tak prostor težko prenese. Razmišljajo o tem, da bi uredili še eno postajališče na drugi strani otoka. Pri osnovni šoli imamo sicer občinske površine, kjer mislimo parkirišče zgraditi. Razmišljamo, da bi istočasno postavili tudi te stebričke za vodo pa elektriko. V slučaju, da bo tukaj prenapolnjeno, da se jih preusmeri na drugo lokacijo. V Kostanjevici iz leta v leto beležijo porast obiskovalcev. Tem trendom slediti je tako na hitro težko. Treba le investicije načrtovati in zagotoviti tudi potem samo materialna sredstva, da se to zgradi. Tako da seveda se bomo trudili. Pazili bomo predvsem na to urejenost, na čistočo kraja, da so stvari pošlihtane. Kako se pa točno dogajali, pa tudi jaz sam ne vem. Kot dodaja Petretič, jim primanjkuje prenočitvenih kapacitet in gostinske ponudbe. Letos pričakujejo predvsem domače goste. Seveda se malo bojimo, ko bojo začeli prihajati tujci. Ker do zdaj vsa ta leta večinoma teh avtodomarjev, to so bili Italijani, Francozi, Nizozemci, Nemci, domači praktično ni bilo. Seveda zdaj so ti koronski ukrepi, malo je omejeno gibanje in se ljudje znajdejo po svoje. In seveda Kostanjevica, kot sami veste, je zanimiva po svoji strani. Seveda je to edinstveno mesto na otoku. Veliko je te kulturne dediščine, narava je čista, še neokrnjena, tako da tukaj bo sigurno razvoj turizma šel naprej. Zato si želijo, da vsak obiskovalec odnese najlepše vtise in se v Kostanjevico še vrne. Minuli teden so mnogi praznične dni izkoristili za izlete, sicer pa je 1. maj simbol delavskih pravic in solidarnosti, posvečen predvsem delu in delavcem. Z generalnim sekretarjem Sindikata delavcev trgovine Slovenije pri Zvezi svobodnih sindikatov Ladislavom Rožičem smo se pred praznikom dela pogovarjali o tem, kakšen učinek so imeli ukrepi in kaj nas čaka po epidemiji. Poglejmo izjavo. Jaz se bojim predvsem to, da se je država preveč zadolžila, da ne nazadnje nas čakajo neki varčevalni ukrepi, ker kolikor poznamo Evropsko unijo, bo leta 2023 zahtevala, da se uveljavljajo maastrichtski kriteriji, in ker to pomeni pa to, da bo spet potreben ZUJF-2, zmanjšanje pokojnin ali pa neusklajevanje pokojnin, škrtarjenje pri javnem sektorju in tako naprej. Samo gospodarstvo bo delalo normalno naprej, ker brez gospodarstva ni ničesar, bomo pa nekje mogli ta gap, ki smo ga zdaj naredili, nadomestiti. Ne rečem, da ni prav, da se ljudem pomagalo, ampak slej ko prej bo prišel račun za vse to. Delavski razred smo vsi, ki delamo, ne glede na to, kje delamo in kaj delamo. Dejstvo je, da klasičnega delavca, v industrijskega delavca skoraj več ni. In da vsi, ki ustvarjamo neko dodano vrednost, smo delavski razred in da
pač delo je treba spoštovati in tisti, kot delavca in delo ne spoštuje, tudi ne ve, od česa živi. Brežiški občinski svetniki so na redni seji sprejeli novo ceno storitve pomoč družini na domu ter uskladili cene komunalnih storitev. S 1. majem je cena storitve pomoč družini na domu v brežiški občini za uporabnike precej nižja. Sofinanciranje storitve so povečali na 70%, kar pomeni, da se je cena pomoči na domu zmanjšala za 23% oziroma znaša 5,6 evra. V proračunu za letošnje leto zanjo zagotavljajo 175 tisoč evrov, kar je za 20 tisočakov več kot lani. Je pa to čisto odvisno od tega, koliko bo uporabnikov. Tudi če bi bilo uporabnikov več, bomo do konca leta še ta sredstva povečali, tako da to je povezano z sredstvi, ocenjujemo pa, da bo te sredstva dovolj. Storitev pomoč družini na domu je lani v povprečju potrebovalo 86 občanov na mesec, za pomoč starejšim in invalidom na domu pa skrbi 10 izvajalk. Število uporabnikov se povečuje, a kot pravimo lani, ne tako, kot so pričakovali. Vendar definitivno glede na tudi stanje v domovih, vemo, da vse težje se ljudje odločajo za domove, bomo dosegli, da bo čim več občanov ostalo čim dalj časa v svoji sredini, tam, kjer so preživljali svoje življenje. Odslej nudijo možnost te storitve tudi med vikendi in prazniki. V letošnjem in lanskem letu so kupili 6 avtomobilov, s čimer po Molanovih besedah znižujejo stroške najema vozil in samo osnovno ceno. Občina pa poleg tega tudi intenzivno gradi dom, ki je bil včasih dom starejših občanov, sedaj ga občina prevzela. V lanskem letu je uredila bivalne enote za varovance VDC-ja. V letošnjem letu pa želimo še urediti tudi bivalne enote za ostale občane in pa prostore za društvo upokojencev in pa Ozaro. Poleg cene storitve pomoč družini na domu so brežiški občinski svetniki uskladili cene komunalnih storitev. Cene bodo v povprečju na enaki ravni kot lani oziroma malenkost nižje. Seveda treba pa tu povedati, da prav tako opažamo, da občani pa vse več bioloških odpadkov odlagajo v kanto, kar pomeni seveda, da pri kompostiranju niso več tako marljivi, kot so bili v preteklosti. Zato pa bo tistim občanom, ki imajo biološke odpadke, celo položnica malo višja, kajti količine so se bistveno povečale in seveda odpadke se plačujejo po količinah. Nasplošno pa večini občanom bojo položnice minimalno za kakšen evro celo nižje, kot so bile lansko leto. Občina je Komunalo Brežice, ki je v njeni 100-odstotni lasti, lani in v letošnjem letu dokapitalizirala za 150 tisoč evrov. Rektor Univerze v Mariboru Zdravko Kačič je skladno z rezultati volitev, ki so na Fakulteti za energetiko potekale 16. aprila, za novega dekana omenjene fakultete imenoval Sebastjana Semeta. Novi dekan je imenovan za mandatno dobo 4 let. Vseslovenski kulturni akciji 5 pred 12, ki je nastala na pobudo Narodnega doma Maribor, so se minuli četrtek pridružile tudi krške kulturne ustanove in kulturniki. S kratkimi kulturno-umetniškimi nastopi na različnih javnih površinah v mestu so želeli opozoriti na slab položaj kulturnega sektorja, ki ga je epidemija močno prizadela. Poglejmo nekaj utrinkov. Sledi pregled športa.
V brežiškem kinološkem društvu Izar so pred dobrimi 6 leti vpeljali mantrailing. Gre za specifično metodo iskanja pogrešane osebe, kjer pes sledi vonju točno določene osebe na območju, kjer bi se ta lahko nahajala. Kako je videti trening iskanja pogrešane osebe in več o sami metodi pa v nadaljevanju. Mantrailing je sledenje osebi po njenem vonju, kar pomeni, da je za samo iskalno akcijo nujno potreben predmet pogrešane osebe in neka izhodiščna točka. Specifičen vonj določene osebe, ki jo sestavljajo delci kože, obleke, obutve, ostane na poti, po kateri hodi še nekaj dni ali celo tednov. Simona Potočar-Agreš svoji psički Tekili ob začetku reševanja najprej predstavi predmet pogrešane osebe. Zdajle bom imela ovitek od telefona, od osebe, ki jo bomo iskali. Na samih iskalnih akcijah pa je to običajno zelo pogosto, recimo kakšna prevleka od polštra ali pa kakšna majica, kakšne hlače, ki jo je oseba zadnji dan nosila in ki še ni bila kontaminirana z strani družinskih članov. Na ta način pes sporoča, da je osebo, katere predmet mu je bil na začetku iskanja predstavljen, tudi našel. Tako, v bistvu na ta način pes pride do pogrešane osebe oziroma na treningu do markerja in nakazuje, Tekila nakazuje z lajanjem, pes lahko nakazuje tudi z sedenjem ali z ležanjem. Simona Potočar-Agreš in Tekila sta prvi mantrailing par v Sloveniji z neposredno najdbo pogrešane osebe po tej metodi. Zdaj, noben pes ne dela pač samo zato, da bi našel, pa da bi bili mi zadovoljni, pa da bi bila situacija razrešena, ampak psi pač delajo zato, ker na koncu sledi ena odlična nagrada. Zdaj, to je v našem primeru najprej hrana, potem pa se marker z psom tudi poigra. Tako da to je potem skupaj ena velika veselica in to je pač razlog, da pes znova in znova in znova želi iskati. In kakšna je razlika med mantrailing psi in reševalnimi psi, ki jih uporabljajo za prosto iskanje v gozdu, na ruševini in v snežni plazovini? Takrat je iskala na približno 10 ur stari sledi. Sled je bila dolga približno 1,5 kilometra in s tem je opravila v 30 minutah. Tako da to so potem tiste realne situacije, se pravi, ko tovrsten trening, ki smo ga danes prikazali, ki je izjemno zabaven, za psa navdušujoč, nagrajujoč, potem prenesemo dejansko v realno situacijo, kjer lahko tak kuža tudi reši človeško življenje. Tekila in Simona se z mantrailingom ukvarjate že dobrih 6 let. Ti psi iščejo katerikoli izvor človeškega vonja v naravi, na ruševini, v plazu, se pravi, reagirajo z nakazovanjem na katerikoli človeški vonj. Ne vejo, koga iščejo, vejo pa, da ko zavohajo človeka, se morajo na to odzvati. Pri mantrailingu je drugače, se pravi, mantrailing pes točno ve, katero osebo mora iskati oziroma točno ve, kateri je tisti vonj, ki ga mora na določenem območju najti in mu v optimalni verziji slediti do konca. Simona Potočar-Agreš je ena od prvih v Sloveniji, ki se ukvarja z mantrailing metodo iskanja pogrešane osebe. Tekila se v bistvu s tem ukvarja toliko časa, kakor jaz, zato ker to je moj prvi mantrailing pes. Se pravi, marca je bilo 6 let, kar Tekila mantraila. Imam pa še mlajšo psičko, se pravi 3 leta staro Pink, ki je prav tako že opravila izpite in je tudi reševalna psička in sodeluje na iskalnih akcijah, tako da trenutno razpolagam z 2 mantrailing psoma. Počasi prihajajo do tega, dodaja sogovornica. Z rezultati, ki jih kažejo, so vse bolj cenjeni, tako pri policiji, ki vedno vodi iskalne akcije, kot pri kolegih reševalcih. Za konec pogledajmo še na spletni portal eposavje.com. Sledijo najbolj brane novice minulega tedna. Spoštovani gledalci, to je vse, kar smo pripravili v tokratni oddaji. Hvala za pozornost in ostanite v naši družbi.